Zdrav vsem skupaj, sem Tanja Špan Vasiljevič iz biroja Archimetrix in bom z vami delila samo naši malo kratkih misli o temi dobre hiše. Zdi se, da so pogoji za ustvarjanje dobre hiše jasni. Sinergija investitora in arhitekta, ki odgovori na naročnikove želje in hkrati prevede dejavnike okolice v čim bolj idealno obliko arhitekture, pri čemer uspešno zajame čim več parametrov. Večji problem pa je, kako se ti pogoji dejansko manifestirajo v realnem svetu, kjer je predvsem grajena okolica vse prevečkrat problematična. Včasih so dani pogoji nesmiselni. In takrat lahko okolje definira samo volumen dobre hiše. Prav tako je pomemben tudi nasproten vpliv. Vpliv same hiše na okolje, ki bi moral postati eden temeljih premislekov zasnove. Drugi, največkrat odločujoč dejavnik je investitor. Dobro poznavanje naročnika je ključno za funkcionalno ustrezno zasnovo dobre hiše. Ni pa vedno sam pripravljen upoštevati dejavnikov, ki niso neposredno povezani z njegovim načinom bivanja. Zato mora biti arhitekt tisti, ki s tehnimi argumenti in vztrajnostjo nadgradi vse zahteve, pogoje, ter se stavi v čim bolj povezano, funkcionalno in estetsko celoto. Dobra hiša vzbuja čustva, zastavlja vprašanja v našem bivanju, spodbuja k razmisleku. Je funkcionalna, ne samo estetska. Dobra hiša odraža ideje tako v svoji lupini kot interjerju. Nosi v sebi zgodbo, se izogiba uniformiranosti in presega čas, v katerem je nastala. Zato pa ne potrebuje ne velike kvadrature in ne bleščeče fasade, niti ne futurističnih oblik. Zahteva pa veliko tehnega premisleka.